Ful je bilo vprašanj, Ana, zakaj nisem te tetoviral in potem sem mislil, mogoče res grdo, Marjetka, Branko, Pero je bil 15 minut gor. Zdaj sem tudi tebe, pogled, najprej, veš, takole sem najdel. O, več kot minuto pa nisi vložil. Me se zdi tukaj lepo en izdelk, mislim, takole, kako koli sidra. Gremo raj na vdajo, no, gremo. Pa si ti, bož. Čakaj, je to bilo prej sidro, pa je zdaj? Ja, pa, pač, če pretrtaš na konc, je dobiš Ana. Meni je všeč. Hvala, Pero. Pomembna je gesta, mislim, da je to. In tako, bravo, bravo, bravo. Ja, bravo, bravo.